Spoštovani gospod predsednik, imenu prejemnikov se vam iskreno zahvaljujem za podeljeno jabolko navdiha. Novica, da nam boste podelili to posebno priznanje za naša ravnanja, nas je v teh jesenskih dneh prijetno presenetila. Kot vidite, nismo več rosno mladi, a hkrati dokazujemo, da lahko s pogumom in izkušnjami, ki jih premore naša generacija, tudi dedki in babice naredimo nekaj lepega za sočloveka. In tistega lepega popoldneva je bila še sreča na naši strani. Najprej, ker se je pravočasno opazilo, da se je gospa, naša Vikica, znašla v težavah. Na to, da se je gospo uspelo spraviti iz vode in ji takoj nuditi prvo pomoč in tudi, da je v izjemno kratkem času za njeno nadaljno zdravljenje poskrbela nujna reševalna ekipa. Nam je bilo v trenutku zaznane nesreče normalno, da pristopimo in pomagamo po svojih močeh. Občutek, da smo svojimi ravnanji pomagali ohraniti življenje, je še danes lep in nas osrečuje. Povedati moram, da smo bili vsi udeleženci letovanja skupaj z vodstvom hotela neizmerno srečni, da se je vse tako lepo končalo. Člani Društva upokojencev Ormož se radi udeležujemo srečanj v organizaciji društva in se tudi medsebojno pomagamo, saj se zavedamo, da skupaj zmoremo skoraj da vse. In za nas upokojence še kako velja rek, kot ne more drevo živeti brez korenin, ne more človek živeti brez družbe, saj nas druženje povezuje, osrečuje in nam polepša marsikateri dan. In mi verjamemo, da bi nekdo drug tudi nam pomagal, če bi se znašli v podobni situaciji. Naj pa dodam, da smo pa danes še posebej ponosni tudi na naše someščane, na gospoda župana, na gospoda podžupana in seveda na predstavnike naše stanovskih organizacij društev upokojencev, ki nas na tej svečani podelitvi poleg naših domačih tudi spremljajo. Gospod predsednik, s ponosom in zanosom bomo prevzeli to jabolko navdiha in ga odnesli k nam v naš prelepi Ormož, v prelepo osrčje Prlekije in še enkrat iskrena hvala.